gospodu ravnatelju in hvala vam, spoštovane gospe in gospodje, da ste se odzvali našemu vabilu in se skupaj z nami podali na pot v praznično idilo. Upamo, da dobro uresničimo naš cilj in vas v duhu veselja in ljubezni popeljamo čarobnim praznikom naproti. Na odru pa so že glasbenice in glasbeniki iz GCC, dekliški pevski zbor pod vodstvom profesorja Davida Preložnika, pa voza pod vodstvom profesorja Gregorja Deleje in edinstveni The Schlagers z mentorjem profesorjem Sašem Šoncom, ki se nam bodo predstavili še s tremi skladbami. Za konec pa so izbrali dve skladbi iz glasbenega filma Burlesque.